Rudi, Bože Kvancaš, končno je prišel ta dan, ko se lahko odpravite na dopust, verjetno ste ga težko čakali. Trenirali smo zelo dobro, izkoristili smo ta prosti čas, zdaj se moramo samo še dobro spočiti in vrniti novo leto spočiti. Kakšni bodo vaši plani za ta 14-dnevni dopust oziroma skoraj 3 tedne? Zdaj se treba prvo spočiti, na to smo dobili svoj individualni program, ki ga moramo delati. Za vami je super sezona, igrali ste na 20 tekmah, dosegli 5 zadetkov, verjetno ste zelo zadovoljni. Ja, zelo sem zadovoljen, lahko bi bilo boljše, ampak ne smem gledati nazaj. Upam, da bom tako nadaljeval tudi v drugem delu sezone. Po letih ste še mladinec, kje imate še največ rezerv v članski konkurenci? Moram napredovati predvsem v skoku z glavo in pa duel igri, to zdaj delamo veliko fitnesa, tako da bom upam, da napredoval kar dobro. Kakšni so vaši plani za pomlad? Moji plani so, da ostanemo čim više, da se približamo prvemu mestu, lahko ga tudi osvojimo, ni še končano, ampak cilji so Evropa. Najlepša hvala, srečno. Srečno.